bil jaz referent v kazenski zadevi, ker se s tem področjem ne ukvarjam. In je seveda strokovno tako oddaljeno, da se v imenu teh, ki jim sodijo v zadevi Patria, ne upam prevzeti odgovornosti za neodgovorne pa slabe nastope. Danes smo imeli tu priliko poslušati ekscelentne nastope strokovnjakov, vendar pa moram reči, da sem šel pogledati malo ta obtožni predlog in pogledati, zoper katere ustavne standarde bi pa ta lahko bil ta proces. In sem si napisal en par stališč, pogledov, bi jih na kratko povzel. Delno so bili v izvajanjih kolegov že podani. Šel bom tisto od nič k višjemu. Torej, kaznivo dejanje je podano, če so podani znaki kaznivega dejanja. Da niso v tem primeru Patrije, poveže samo obtožni predlog s tem, kot je kolega Avdin navajal, da gre za neugotovljen čas, torej neugotovljen kraj in tudi neugotovljen način kaznivega dejanja. Torej, da čas in kraj dejanja ni dokazan. A dovolite, da to apliciram na drug primer. Obtožijo me tatvine, v kateri se ne da ugotoviti, kje sem kradel, kdaj sem kradel in kaj sem ukradel. Ali drug primer, da grem na vprašanje, da me obsodijo posilstva, pa se ne da ugotoviti, kdaj sem koga damo posilo, kje sem jo posilo in način, ali sem sploh hlače odpel. Vede, zdaj pa, da gremo bolj resno naprej do zadeve. Tak obtožni predlog je gotovo nasprotil z 28. členom slovenske ustave, ki določa načelo zakonitosti v kazenskem postopku. Mi imamo namreč v naši ustavi, za razliko od načela zakonitosti iz načela o pravni državi, samo za kazenski postopek eksplicitno načelo zakonitosti. V poglavju človekovih pravic in temeljnih svoboščin. Ja. In zdaj, zakon ne more določiti, da je kaznivo nekaj, za kar se ne da ugotoviti kraja, časa in načina. Kako je kdo izkoristil vpliv, kot je rečeno v tem konkretnem primeru? S tem, ko se sodi na podlagi obtožnega predloga, v katerem tožilstvo navaja, torej v neugotovljenem času, kraju in načinu, ima obtožni predlog temeljno hibo. Ni obrazloženo, kdaj in kje je bilo storjeno. Ta obrazložitev je pa za obtožni predlog nujna, se ni mogoče voditi nobenega procesa brez obrazloženega načina storitve. To pomeni, da obtožni predlog grobo krši 29. člen slovenske ustave, ker obdolženemu, zdaj pa to je pobistveno, ni zagotovljeno oziroma omogočeno izvajanje dokazov v svojo korist, kar ni ustrezno in popolno obrazloženo v predlogu, ni mogoče učinkovito izpodbijati. To so temeljni pravni standardi demokratične države. In če nadaljujem, s tem pa gre tudi za kršitev 25. člena ustave. To je pravica do pravnega sredstva. Ustavno sodišče v celi vrsti primerov, tudi v mojem mandatu in kasneje, in enako tudi Evropsko sodišče, kot smo že danes nekaj slišali, pravi, da ima vsakdo pravico do učinkovitega pravnega sredstva. Učinkovito pravno sredstvo pa je mogoče vložiti le, če je akt, ki se izpodbija ustrezno in prepričljivo obrazložen. Če se nekoga obdolžuje za nekaj, kar se ne da, da naj bi se zgodilo, za nekaj, kar naj bi se zgodilo. To pravi obtožni predlog. Brez dokazov pa je to v grobem nasprotju z ustavnim načelom o pravni državi iz drugega člena. Če nadaljujem. To, da se obtožni predlog opira na dokaze pridobljene na Finskem in so pridobljene v nasprotju z vsemi prej naštetimi ustavnimi načeli, pa tudi v nasprotju z EKP-om. Po dveh finskih zakonih, ki nam jih je kolega Šturm prijazno v slovenščini presodoval in sem si jih pa šel res prebrati. Mirne reče, mirne duše, odgovorno izjavi. To so ta inkvizicijska zakona. Jaz nisem mogel verjeti, da 2011. Lahko kar privlečeš nekoga k policisto in policisto odreja dejanja ali pa policijski uradnik. Torej, in dvakrat je že bila ta finska država na to upozorjena. No, in zdaj, če še tole izpeljem do kraja. Ugotavljam, da take pravne pomoči, ki je bila sklenjena med Finsko in nami,
našo državo na podlagi dogovora s tožilstvom, ni mogoče sprejeti in v njej sodelovati, našim organom namreč, če je v nasprotju s pravnim redom države, v kateri se sodi. Zdaj vam bom pa samo za eno eksplikacijo povedal en primer na mojem pravnem področju, to je upravnega procesa. Ko sem vodil komisijo za pripravo novega zakona o splošnem upravnem postopku, smo v 34. člen, šesti odstavek, zaradi spoštovanja ustavnih načel in standardov zapisali, da lahko nudimo pravno pomoč tuji državi, če prosi, in da tuja država lahko prosi nas. In pravimo, če tuja država prosi našo državo, naš upravni organ, za pravno pomoč jo nudimo, če to ne nasprotuje javnemu redu. Pojem javnega reda zajema spoštovanje visokih načel ustavnega reda in Evropske unije. In nadaljujemo v tem členu, da lahko tuja država, obratno pa seveda se po analogiji razume, prosi, da se izvede ugotovitveni dokazni postopek po tujem njihovem pravu, ker se lahko zgodi, da dokazi tako pridobljeni, ne, po našem pravu, tam ne bi bili uporabni. In je rečeno, da pri nas lahko tak ugotovitveni dokazni postopek izvedemo, samo če ni v nasprotju z našim javnim redom. Kar pomeni, torej, na kazenskem področju, ki je mnogo bolj striktno in decidirano, da naši sploh niso mogli sodelovati v postopku, v katerem so možne pri ugotavljanju dejstva in dokazovanju take grobe kršitve demokratične in pravne države in načela zakonitosti. Moje stališče je, državno tožilstvo se ni moglo dogovarjati niti prositi za pravno pomoč, ne da bi se prepričalo, ali se ta pravna pomoč izvaja v skladu z našo zakonodajo in ustavnimi načeli. Iz Slovenije so se zanosile in izvažale insinuacije, da bi jih bilo potem mogoče po finskih zakonih spremeniti, oprati v dokaze, ki jih pri nas na tak način ni mogoče pridobiti in na to uporabiti, glede na to, kdo lahko odreja izvajanje posameznih dokazov. In zdaj grem proti koncu. To pa pomeni, da gre pri tej pravni pomoči za kršitev ustavnega načela o poštenem postopku in posledično o poštenem sojenju v skladu s 23. členom ustave. Skupna preiskovalna skupina Finske in Slovenije je za potrebe naših postopkov lahko delovala samo v ustavno dopustnih okvirih. Tožilec je na vprašanje novinarjev javno izjavil. Pomislite, če so smo bili deležni poslušati, ampak hvala Bogu, ne? Da se finski dokazi, če se finski dokazi izločijo, mu ne ostane skoraj nič. Sprašujem se, kaj so 4 leta delali naši preiskovalni organi in niso ugotovili nič, kaj ti, če mu pade obtožni predlog brez finskih dokazov, za katere pa takoj to ugotavljamo, da so nezakonito pridobljeni. Torej, naša kriminalistična in tožilska preiskava ne daje temeljnih postulatov za to sojenje. Zdaj pa, če končam, če bi pa sodišče menilo, da je takšna pravna pomoč dopustna po zakonu o sodelovanju v kazenskih zadevah, ni pa skladna z ustavo, ali da se preganja nekaj in na način, ki ni ustavno dopusten, bi moral seveda sodnik oziroma sodišče prekiniti postopek po 156. členu slovenske ustave in začeti torej presojo ustavnosti tega zakona, oziroma teh zakonov. Zaključujem, obtožni predlog torej ne dosega ustavno pravne standarde pri nas in bi ga bilo potrebno že pri preizkusu obtožnega predloga zavreči po 637. členu v zvezi za prvo točko 277. člena zakona. Mislim, da je vplivanje na sodišča še nedopustno v pravni državi. Če pa gre za tako grobe zlorabe, potem se pa mora javnost oglasiti in zlasti stroka in povedati, kje so meje dopustnih zlorab. Hvala lepa. Hvala lepa za dragoceni prispevek. Nam je v čast, da smo izjemno veseli, da ste v naši sredi. Moram
moram še enkrat podariti, da je svoj prispevek za naše srečanje pripravil tudi dr. Peter Jambrek. Kolega Avbal ga je korektno predstavil v svojem izvajanju. Zdaj pa vas prosim, da podate vprašanja zelo na hitro, oziroma komentarje za naša preostala dva govorca in da vam na tako zbrana vprašanja skupaj odgovorita sledi zaključni govor oziroma zaključno misel naših govorcev in konec današnjega srečanja. Naj pa še eno reč podarim, da ne pozabim, da današnje srečanje je bila vabljena v celoti kazensko-pravna katedra na tej fakulteti, vendar se žal ni odzvala. Tako da bi pa... Želite neposredno repliko? Oziroma... Tako. Najlepša hvala, potem pa začenjamo. Jaz bi rad dopolnil moje prvo vprašanje. Na podlagi izvajan dr. Jerovška in odgovora dr. Bozmana izhajam, da ker v Evropi ni inštituta, ki bi nadziral civilno pravno sodbo naših organov, ampak se zgodba konča za sodbo ustavnega sodišča, to pomeni, da vsi, ki vlagajo v Strasbourg, v civilnih zadevah, kakršnekoli pritožbe. Gospod, se upravičujem, se lahko fokusirate na konkreten primer, na ta problem, za kar so se našli predavatelji. In sprašujem dr. Žerviča, kaj pravi k temu, da v civilni pravi ni nikjer nobene sodne inštance. Ta zgodba, ki jo zdaj poslušamo, omogoča, da lahko do konca uničil vsakega človeka brez pravice do civilne odškodnine. Gospod, se upravičujem, smo razumeli vprašanje. Gremo lahko naprej z vprašanji, pa boste potem gosta skupaj odgovorila. Res vas prosim, da ste kratki in jedenati in se fokusirate na zadevo oziroma na dileme, ki jih konkretna zadeva, ki jo danes obravnavamo, podaja. Izvolite, gospod. Tomaž, imam zelo preprosto in kratko vprašanje. Bila je omenjena beseda čim prej, da je treba sodni postopek končati. Glede na to, da ta sodni postopek vpliva na predvolilno kampanjo oziroma na odločanje volivcev na volitvah 4. decembra. Jaz mislim, da kako lahko vi kot pravniki dosežete oziroma kako lahko sodišče to čim prej opravi, kaj ti volilna kampanja se začela in ta čim prej bi že moral biti. In obtoženi bodo imeli veliko razlogov za to, da tožijo nekoga, da je v tem primeru, ker nisem pravnik, za tako, je rekel, politično montiran proces, namenjen pač vplivanje na odločenje volivcev. Kako lahko ta čim prej izvedete takoj? Hvala lepa za vprašanje. Nadaljujemo z vprašanji. Pozdravljam samo koordinacijo, zdaj slišimo vprašanja in komentarja. Vsej nekdo z inštituta za kriminologijo je tukaj na vabilo. Dragan Petrovc je moj ime, kolega Bošnjak, ki je bil moj dolgoletni sodelavc. Mene je najbolj razveselilo uvodno govorjenje kolega Jerovška, ki se je čutil zadržanega, pri oceni vseh teh razmer, glede na to, da ni strokovnjak za kazensko pravo. Tukaj imam jaz naslednji problem. Kolega Avbel je rekel, da nas akademska avtonomija in svoboda izražena naravnost silita v to, da se oglašamo v takih procesih. Jaz nekako nisem 100% zagovornik v naši pravni praksi in pravni kulturi vseh 20 let nekako priznanega načela, da se stroka ne vmešava v procese, ki teče. Javnost, novinari seveda naredijo svoje. Ankete so zmerom na tržnici, ki ste najbolj verodostojne, jaz pravim to najbolj za bližine pravne fakultete. Problem je pa v naslednjem. Mi dobro vemo iz lastnih izkušenj, da se potrjuje iz dneva v dan, da sta dva pravnika tri mnenja. Da nas vse, tukaj je samo spomnim na kratko zgodovino.
Vsi smo videli, kako je spolni. Koliko časa je trajalo, da smo priznali, da je to greh, zločin in še vse, kar se vam paše. Koliko časa smo rabili, da smo priznali, da je to nekaj podobnega, čeprav na drugačen način narejeno za izbrisanje. Še neko je ustavno sodišče to reklo. Pa še danes najdemo celo vrsto pravnikov, bistveno več tistih, ki bo rekel, da to ni bilo naš hudga, da je bilo vse v skladu z zakonom, kot pa tistih, ki bi priznali, da je to nekaj podobnega, kot je povoljno pokoj. Lahko prosim publiko za potrpljenje in spoštovanje nastopajočih. Doktor, gospod Cerar, a lahko publiko prosim za strpnost? Naj doktor Petrovec pove svoje mnenje do konca. Prosim vas za potrpežljivost in mir v dvorani. Me veseli, da sem vas ozanimil, ker je ustavno sodišče reklo, da je bil to po domače povedano greh. Kar pomeni, da tisti, ki morate tega sprijeti, seveda tudi odrekate veljavo prav v ustavnemu sodišču. Ampak jaz še enkrat pravim. Jaz ne odrekam te pravice, da razpravljamo zdaj le o teh zadevi. Ne nazadnje, smo govorili o teh stvarih, ko je bil Janša v postopku 88-89 leta. In smo šli na cesto in smo bili civilna, nepokorna družba. In je prav, da smo bili. Vprašanje je samo, če se tist postopek razlikuje od današnjega. Ne. Ali se ne razlikuje? Ker zgodilo se nam bo naslednje. Neko sorodno društvo bo organiziralo ravno tako sestank, kot je današnji. In bo reklo, vse, kar so zaenkrat zbrali, ni nobenega, ne duha, ne sluha o tem, da bi bilo kaj nezakonito. To možnost smo na skupu vzeti v račun. In iz tega konflikta nam preostane samo en moder sklep, ki je treba ohraniti zaupanje v pravosodje. Prosim za potrpljenje in za mir. Najbolj zapleten in najbolj težavni način. Lahko prosim publika, na ta način, doktorju Petrovcu, da konča svojo misel. Raj ne so rekli tukaj, ve. Raj ne končat, pa jaz mislim, da razmeroma vljudno govorim. Tako je. Poglejte, jaz so še enkrat, draga publika, opozarjam in prosim, da pustite doktorju Petrovcu, da pove oziroma razvije svojo misel do konca. Vsi prej so imeli pravico v meru povedati, kar so imeli zapovedati in bo imel tudi doktor Petrovec. Za kateri jaz smo mimo grede zelo veseli, da ste se odložili do našega dogodka, kot eno izmed tretjih z naše fakultete. Izvolite do konca. Hvala lepa, seveda sem moj človek umoril. Gre za to, da pomeni ne imeti takojšnje sodbe o tem, kdo je nedolžen in kdo je mirno kriv. To pomeni spoštovati pravosodje in pripustiti to tistim, ki so poklicani za to odločanje. Vsako prehitro izražanje takih sodb seveda spodkopava ugled pravosodja. In ta ugled se je začel majati že takoj po naši svobodi. Seveda, ampak s tem vprašanje, če pripomoremo. V tem vidiku je moja pripomba, da mora biti akademska svoboda govora in izražanja pazljiva. Ne omejena, ampak zelo pazljiva. Hvala lepa. Hvala lepa tudi vam. Zdaj bi predlagam, da naša preostala govorca odgovorite na dano vprašanje oziroma podate komentarje k vašim razmišljanjem. Kolega Černič. Če skupaj se vključujem iz delu. Najlepša hvala za vprašanje. Dame je mogoče vprašanje glede civilnih pritožb na ustavno sodišče. Ni res, kar pravite, da je ustavno sodišče zadnja instanca v pravnih zadevah. Tudi v pravnih zadevah, oziroma civilno pravnih zadevah, je mogoče vložiti pritožbo na Evropsko sodišče za človekove pravice, je mogoče vložiti pritožbo na Odbor za človekove pravice pod mednarodnim paktom o državljanskih političnih pravicah v Združenih narodih. In tudi 6. člen Evropske konvencije o človekovih pravicah govori tudi o civilnih pravicah in o obveznostih. Se pravi, da je možno tudi v pravnih zadevah vložiti
pritožbe na Evropsko sodišče in tudi na obrambno sodišče. Da ne razumem sojenje, da ne razumem rok, tudi temelju, gospod. Ne. Na vaše vprašanje bo odgovorjeno, bi vam lahko naprej prosim. Predlagam vsem, ki imate še kakšno vprašanje, ki se neposredno ne tičejo na zadevo, da jih naslovite neposredno po koncu nastopajočim. Jaz mislim, da boste oba ostala še nekaj minut za vaše dodatno vprašanje. Zdaj bi poprosil dr. Čeniča, da nadaljuje. Če se lahko še osredotočam na komentar gospoda Petrovca. Sicer na splošni ravni bi se dalo strinjati z njimi, samo kot primer, ki je on omenil, je sodel moje raziskovanje področje v zadnjih letih, po vojni poboj. Mislim, da ni pravilno in razumsko primerjati takšna hodresa zopr človeštvo, zopr sistematično kršenje človeštva, ki so ga doživeli izbrisani. Izbrisani so bili obsojeni strani, situacija izbrisani je bila obsojeni strani stranega sodišča. Kdo je bil odgovoren za povojne hodresa? Nihče ni odgovoril za to. Poleg tega, glede zaupanje v sodstvo. Sodstvo si mora samo ustvariti zaupanje prebivalca v državi. Hvala lepa za vsa vprašanja, za vzdušje, ki je postalo zelo razgibano. In prav je tako, ne? Jaz sem vselej zagovornik čim bolj odprtih, čim bolj pluralističnih razprav. Dejstvo je, da toliko koliko je pravnikov, toliko koliko je ljudi, je tudi mnenje. In problem v tej državi je, da se ta mnenja ali ne povedo, ali pa se jih ne sliši. In jaz mislim, da tisto, kar mi govorimo za to mizo, ali pa kjerkoli druge, v predavalnicah, ali pa konc koncu v gostilni, ima toliko vpliva na ugled sodstva, kot nič. In posebno prav bi bilo, da bi še eno društvo, če bi obstajalo in če obstaja, organiziralo podobno seanso in prišlo s posebno drugačnimi argumenti, če bi za njimi stali svojim strokovnim rezimejem in svojim strokovnim stališčem. Še bolje bi bilo, če bi se usedli skupaj za eno isto mizo in ta stališča soočili in o njih razpravili. Jaz mislim, da v tej državi tega manjka, ker nam je to zgodovinsko manjkalo. Veste, svoboda izražena je dana zato, da izrazimo tisto, kar smo in tisto, kar mislimo. In prav je, da drugi mislijo drugače. In drugačno mišljenje nas zagotovo razburi. Ampak tudi raven vašega odziva na drugačno mnenje kaže, da ni bil pravi odziv. Da enostavno treba je drugačno mnenje se naučiti sprejemati. Ker to je dejstvo. Demokracija obstaja zgolj, če so drugačno mnenje. Sicer ne rabimo. Lahko drugi odločijo na mesto nas. Ali pa tudi vrebi drugo ceno, kar je v meni tudi govorilo. Potem bi pa še zaključil z vprašanjem, rekli ste, kako zdaj doseči, da bo sodišče v tej zadevi odločilo takoj? Kako po pravni plati doseči, da bo sodišče v tej zadevi odločilo takoj? Ne moramo tega doseči. To je, tam je sodnica, ki je institucija, pravni akter, vesten človek, človek vredno z integriteto, ki se zaveda pomena svojega poklica. In ona mora odločiti tako, kot je prav. In mislim, da, če bi slišala vsa ta stališča, ki smo jo danes tukaj poslušali, da bi imela lažje delo. In več, ko bi te stališč slišala, tudi če bi tu med nami sedela, v Ameriki ne bi nič nenavadnega, če bi sedela med nami in nas poslušala. S tem ne bi nič vplivali na njen ugled, ali pa na ugled pravosodja, kot tako. Moja želja je, pri vsej skupaj, da se ta postopek zaključi tako, kot je prav, da ne vpliva na izkrivljenost volilnih preferenc na volitvah, na katere gremo, in da se končno začnemo pogovarjati o sabinskih zadevah, hkrati pa, da zadostimo tem ustavnim pravnim standardom, za katere člani ustavnega sodišča, tisti, ki so jih praktično svojim institucionalnim zauzetim delom postavili, povedo, da obtožni predlogi in celotna zadeva pada pod njihovo ravno. Hvala lepa.
Hvala lepa kolegu Šeniču in kolegu Ablo za zelo, bom rekel, lep zaključek današnjega pogovora. Jaz se opravičujem ostalim, da se opravičujem. Tako, dr. Jerovšek, samo še vi ste zadnji, se opravičujem ostalim, žal naš čas preganja, ki se je že iztekel. Kar nekaj, da nas ne bi držali za besedo po tem današnjem srečanju, glede odškodnine civilne, ne, v primeru, recimo, da se je pokazalo v tem sojanju za hude zdrave. Naša ustava namreč izredno pravi, in to v 132. členu, da če sodnik pri sojanju zlorabi sodniško funkcijo enako raza tožilca in je to pravnomočno potrjeno, ga lahko razreši, v tem primeru pa preko 26. člena lahko se uveljavlja zoper tako osebo in seveda tudi zoper državo, kjer je bil pač zaposlen, tudi civilna odškodnina. Najlepša hvala, dr. Jerovšku. Želel sem samo to dodati, da sem zelo hvaležen vsem udeležencem, še posebej za vaše prispevke, vprašanje in tako naprej, v imenu Akademskega društva Pravnik se vam zahvaljujem za udeležbo in vas pozdravljam do naslednje priložnosti, ki bo že v oktobru, ko bo Akademsko društvo Pravnik organizirala konferenco o izhodu države iz gospodarstva. Najlepša hvala za udeležbo, najlepša hvala tudi udeležencem.